Pobudo za prerasporeditev manjšega zneska proračunskega denarja je podal le odbor za družbene dejavnosti. Kljub pogoditvi so prihodki in odhodki proračuna ostali na enaki ravni. Sam proračun je na prihodkovni strani 3 milijona 850, na odhodkovni pa 3 950. Tako da je kar ambiciozno naravnan. Moram povedati, da je več kot polovica proračuna je namenjeno za investicije. Največja naložba, za katero namenjajo dobrih 730 tisoč evrov, bo začetek gradnja regionalne kolesarske povezave med Kostanjeviško in Krško občino. To je največji odhodek, ki bo v letošnjem proračunu. Potem en večji projekt, ki naj bi se nadaljeval, je poplavna varnost Kostanjevice, ki upamo, da bomo v tem letu prišli saj do projektne dokumentacije, ki naj bi se leta 2023 ta projekt tudi zaključil. Zaradi visokih stroškov vzdrževanja bodo tudi letos asfaltirali kar nekaj makadamskih poti, ob državni cesti med gostilno Žolnir in bencinskim servisom pa nameravajo poskrbeti za pločnik. Ker smatramo, da je cesta zelo nevarna za pešce, seveda moramo poskrbeti predvsem za starejšo populacijo, tako da smo se nekako soglasno tudi na občinskem svetu zmenili, da bi to šlo nekako prioritetno in bi ta pločnik probali tudi letos še dokončati. Ne. Na cestnem področju, kjer so dela med drugim predvidena na Resljevi in preostanku Hmeljske ceste, bo sicer največji poseg temeljita prenova lokalne ceste med Kostanjevico in Podbočjem. Predvsem poudarek na naselju Karoče, kjer je ta najbolj uničen. Potem bomo nadaljevali dela na osnovni šoli Črneča vas. Letos pride na vrsto tudi komunalno opremljanje stanovanskega naselja na Ljubljanski cesti. Tu gre za izgradnjo nove kanalizacije, kompletne komunalne infrastrukture, ki smo nekako do teh lastnikov, ki so parcele pokupili, tudi dolžni nekako odpraviti. Po lanskem nakupu starega Faravža na otoku pa bodo pristopili še k pripravi za obnovo dvorca potrebne dokumentacije.